je čebula posteklenila. Zdaj je čas za meso. Jaz imam svežo klobasico, ki sem jo vzel iz ovoja. V ponev z njo malo prepraži in karameliziraj meso. Na to postopoma dodaj še ostalo narezano zelenjavo in vse skupaj malo posoli. Praživa par minut, približno do konca glasbene serije, ki sledi.